prvo, katero jezero bi svetovala nekemu naravnjaku, ki ima dva otroka stara 7 pa 9 let? Rekla bi Podpeško jezero. Podpeško jezero. Ja, pri Ljubljani oziroma okolici Ljubljane. Da se poleti kopati tam, zraven imaš lokalček za kakšno kavico spit in mislim, da bi bilo za eno družinco prav lep izred.